Lepo pozdravljeni vsi skupaj in seveda tudi vsak posebej v še eni vdaji aktualno. Na hitro si poglejmo, kje vse se je ustavila naša ekipa. Torej, prisostvovali smo območnemu srečanju otroških folklornih skupin. Zaključku projekta beremo dela Toneta Partliča, obiskali galerijo Ravne, se pogovarjali s stotnikom iz uprave za obrambo Celje, si ogledali razstavo 20 let urbane arheologije v mestni občini Slovengradec, spremljali smo tudi dogodek Noč knjige 2014 ter se ne nazadnje pogovarjali s promotorko nacionalne infotočke za starejše. V Mislini je bilo v teh dneh zelo veselo. Z igro, pesmijo in plesom so otroci dokončno priklicali pomlad. No, nastopile pa so naslednje folklorne skupine. Podružnične osnovne šole in vrtca Dolič, osnovna šola in vrtec Vuhred, Škut osnovne šole Radle ob Dravi, druga osnovna šola Slovengradec, prva osnovna šola Slovengradec, podružnične osnovne šole Pameče Troblje, osnovna šola Frane Goloba Prevalja, osnovna šola Prežihovega Voranca Ravne na Koroškem, osnovna šola Šentjanč pri Dravogradu in osnovna šola Mislinja. Pa si poglejmo nekaj utrinkov. V domu starostnikov v Slovengradcu so izvajali zanimiv medgeneracijski projekt Beremo dela Toneta Partliča, v katerega se je vključilo več kot 400 sodelujočih. No, kot nam je zaupala vodja doma, gospa Marjana Kamnik, se je ideja za projekt porodila prav ob obisku pisatelja v domu, k projektu pa so povabili stanovalce doma, njihove svojce, prostovoljce, osnovnošolce in tudi gimnasice. Kot rečeno, več pa z vodjo gospo Marjano Kamnik. Danes je zaključek tega projekta, seveda ta zaključek združujemo z dnevom knjige. Zdaj, to je bolj protokolarni del v domu. Pridružil se nam bo seveda avtor, gospod Partlič, ki je tokrat v projektu že četrtič z nami.
učenci prve osnovne šole, seveda naše stanovke so že pripravljene, tudi naše stanovke, naš pevski zbor nastopi. Žrebali bomo, oziroma podelili bomo nagrade vsem bralcem. Žrebali bomo tri glavne nagrade, ki jih bo podelil župan v čajnici 5. Za uspešno sodelovanje je moral vsak udeleženec prebrati tri Partličeva dela, na podlagi katerih so pripravili tudi dramsko in ustvarjalno delavnico. No, sicer pa ima dom starostnikov tudi svojo knjižnico, z več kot 8000 knjigami, 20 Partličevih knjig pa so si sposodili iz Koroške osrednje knjižnice na Ravnah. No, pred mikrofon sem seveda povabila tudi pisatelja Toneta Partliča, pa prisluhnimo, kaj nam je ob tej priložnosti povedal. V zvezi s tem, kaj naj ljudje berajo ali naj berajo, ali naj politika, da to politika prej ovira in da ni to njena naloga. Mislim, da je to naloga šol, knjižnic, stvari, ki se ukvarjajo, inštitucij, ki se ukvarjajo stvarmi duha. Politika je navadno daleč. Drugo pa je seveda, da sem včasih obupan, sem bil obupan tudi, ko sem bil v državnem zboru, kako nizka pa je politična pismenost, kulturni nivo dialoga v politiki. To je pa druga zgodba. Drugače pa bi me tako zelo morali prisiliti, da bi glih neko zvezo med politiko in bralnimi značkami, na primer videl. Politika tudi sama nima denarja, denar imajo druge inštitucije. Seveda pa se ni samo šaliti na ta račun, ker je bilo neko obdobje tudi v teh krajih, kjer sedaj sva, na primer Voranca, ki je bil tako zelo aktiven v politiki, kot veste, na zadnje tudi sprejemal v partijo Tita in ostale. Cankar je bil eminenten politik, Kozbek, tako da neka korelacija seveda je, ampak tu bi pustil politika v premiru, zlasti zdaj, ko je teden knjige, naj ostane tam, kjer je. Jaz sem seveda star čez 70 let in sem v teh račeh precej konzervativen. Še vedno vzamem raje v roke knjigo, kot pa da si tam brskam po nekem ekrančku. Seveda imam ta računalnik, ker moram na njega pisati, pošiljati. Danes ni več komunikacija prek papirja možna, tudi zaradi tehnologij. Drugače pa recimo bi človek mislil, da ljudje ne bodo peš več hodili, ko bodo izumili avte, letala in tako dalje. Pa še na srečo zmeraj vsi peš hodimo. Tako sem pričan, da bo literatura kljub temu, da bo preživela. Lahko pa se spremeni pisava, ne, iz Gutenbergove v elektronsko, na vse zadnje se je to v civilizaciji že dogajalo. Projekt, ki so ga poimenovali Partličeva bralna značka, bodo nadaljevali s prebiranjem del Prežihovega Voranca. No, če ravno so tisti, po katerih se imenujejo bralne značke, ponavadi mrtvi, so gospoda Partliča v domu starostnikov pomirili, češ naj se ne razburja, se bo tudi slej ko prej sam prišel na vrsto. No, pa si poglejmo ob koncu še nekaj utrinkov. Z našo kamero smo se modili tudi v galeriji Ravne. No, v njenih planih, načrtih ter seveda tudi vsem tem, kar razstavljajo, pa sem se pogovarjala z vodjo galerije Ravne, gospodom Jernejem Kožarjem. Torej, galerija Ravne je del Koroške galerije likovnih umetnosti Slovengradec. Zdaj formalno je postala del te galerije leta 2012, se mi zdi. In sicer, da rečem, bila galerija Ravne se nahaja v kulturnem centru na Ravnah, in je bila zgrajena leta 2009 in je na nek način naslednica prej slavnejšega likovnega salona, ki je dolga leta obratoval v študijski knjižnici in ga zdaj zadnje leta pač v takem obsegu ni bilo več. Torej, v galeriji Ravne smo začeli z rednim programom, kot rečeno, leta 2012 in sicer najprej z predstavitvijo dela zbirke Koroške galerije likovnih umetnosti,
In potem smo nadaljevali z različnimi razstavami domačih in tujih avtorjev. Galerija Ravna se mi zdi predvsem namenjena predstavitvam mlajših avtorjev, domačih avtorjev, ki recimo mogoče niti nimajo toliko priložnosti razstavljati in sicer predvsem zato, ker je pač prostor omejen, ne glede na tudi na programska sredstva. Pomembno pa se mi zdi, da pridejo mlajši ustvarjalci do prostora, kjer lahko pokažejo svoja dela, ne, kar ponovadi ni vedno lahko. Ne. Tako smo začeli recimo s Tjašo Renar, Juretom Markoto, Davidem Menzingerjem. Vmes je bilo tudi nekaj razstav avtorjev, ki prihajajo iz drugot Slovenije, recimo Mitka Zupanič prihaja iz Ptuja, Small but Danger sta prišla iz Cerklja. In recimo zdaj je razstava Uroša Weinbergera, ne, ki smo jo odprli pred tednom dni. On prihaja sicer iz Novega mesta, čeprav zdaj živi v Ljubljani. Se pravi, razstavni program Galerije Ravne je namenjen, kot rečeno, mlajšim avtorjem. Hkrati pa želimo z programom in z razstavami tudi Ravnčanom približati sodobno likovno umetnost, ki so mogoče zdaj nekoliko manj imeli priložnost jo videti, kot rečeno, odkar ni več likovnega salona na Ravnah. Sedaj delamo recimo okrog 6-7 razstav na leto, zdaj, kot rečeno, je druga letošnja, začeli pa smo letošnji program s razstavo Štefana Marflaka in sicer z neko tako celostno umetnino, ki je imela naslov Kip, slika in poezija. Tokratna razstava pa nosi naslov Displaced World. Pred upravno enoto v Slovengradcu je celjska uprava za obrambo predstavljala prednosti zaposlovanja v slovenski vojski. Slovenska vojska potrebuje za svoje delovanje vsako leto nove vojake, da nadomestijo tiste, ki so jo zaradi različnih razlogov zapustili, mi je povedal stotnik Alen Kauc. No, vse lepo in prav, presenetilo me je dejstvo, da pravzaprav novačijo že triletne otroke. Pa si poglejmo kratko izjavo. Torej, kaj je namen današnje akcije? Danes v Slovengradcu poteka aktivnost seznanitve vojaških obveznikov z vojaško dolžnostjo. Aktivnost poteka na območju uprave za obrambo Celje in pa seveda tudi v celotni Sloveniji. Videla sem, da ste opremo, puške, ne vem zdaj konkretno katero, kazali dejansko otrokom iz vrtca. Kako to? Ne bote odgovorili. Dan knjige se praznuje po vsem svetu. No, za prvo slovensko noč knjige pa so se povezali tako avtorji in založniki, kot seveda tudi knjigarne in knjižnice. No, naj povem, da se je projektu pridružilo kar 78 krajev po Sloveniji in tudi po zamejstvu. No, naša ekipa je noč knjige obiskala na Ravnah na Koroškem, kjer se je združilo 6 iniciatork. To so gospa Vladka Strgar, Barbara Žvirc, Danisa Hudrap, Nada Žunec, Vesna Pušnik-Brzovnik in Petra Lesjak. Tušek. Prispevek zaključujem z besedami ministra za kulturo, ki je ob svetovnem dnevu knjige v svoji poslanici zapisal sledeče besede. Človekova najboljša prijateljica, orožje v nikdar dokončanem spopadu z nevednostjo, prinašalka znanja in tiskan spomenik človekovi izkušnji nas na svoji dolgi poti od začetka človeške civilizacije pa do globaliziranega 21. stoletja opominja na moč, ki jo v naših življenjih in v naši družbi premore prav pisana beseda. Koroški pokrajinski muzej Slovengradec je odprl začasno razstavo z naslovom Dvorski ples po slovenegraško oziroma 20 let urbane arheologije mesta Slovengradec. Na sami razstavi in njenemu pomenu sem se pogovarjala z gospo Sašo Đura Jelenko. Danes smo v našem muzeju odprli razstavo 20 let urbane arheologije našega mesta, Dvorski ples po slovenegraško. Naslov je nekoliko zagoneten, izposodili smo si ga po motivu iz ene naše pečnice, več kot 500 let je stara in na njej je uprizorjen par, ki pleše
ples iz 15. stoletja. Tako da od tu torej dvorski ples po slovengraško. Sicer pa smo na razstavi želeli opozoriti na burno, živahno in gradbeno dejavnost v mestu, ki so ji posledično sledile tudi arheološke raziskave. Nekatere raziskave so bile krajše, izkopavali smo samo nekaj dni, najdaljša je pa trajala cele 3 mesece, pri čemer smo delali po 12 ur na dan. To je bilo takrat, ko se je gradila gimnazija oziroma srednja zdravstvena šola. Mestna izkopavanja so nekaj posebnega, najdb je precej več, kot je to običajno. In v muzeju smo v bistvu porabili vse svoje sile in delovno silo, da smo sploh zmogli v bistvu te velike izkopavanja. Namreč od leta 1999 je vsa izkopavanja prevzel Koroški pokrajinski muzej. Tako da naši depoji so v bistvu kar zatrpani, govorim kar o kakšni toni in še čez keramičnih odlomkov, kovinskih predmetov, v bistvu smo prišli z obdelavo vsega tega gradiva že zelo daleč, vse je inventarizirano, konzervirano, zrisano in v bistvu čaka zdaj eno tako celovito objavo, mogoče v obliki monografije, sploh najdišče glasbena šola je tik pred tem, da jo objavimo. Gradivo posojamo diplomantom, študentom arheologije, imamo ga dovolj in še čez, tako da nič ne skrivamo ali pa ne pustimo, da bi ga kdo videl. Zelo smo ponosni tudi na to, kako se lokalna skupnost in stroka tule v Slovengradcu v bistvu nekje srečata, tako ni bilo potrebno recimo obzidje, ki smo ga raziskali v dolžini 70 metrov zasuti, kot je to običajno po končanih raziskavah, ampak se je prezentiralo in danes zelo lepo dopolnjuje ta obnovljen park herojev. Tudi v glasbeni šoli, kjer smo odkrili en zidan objekt iz 16. stoletja, smo odkrili še prvič v Slovengradcu eno filtrirno opečnato cisterno, povezano v sistem 3 kanalov in tudi v sklopu glasbene šole, ko se bo pač dogradila, bodo to cisterno v bistvu prezentirali v sklopu objekta in bo na voljo in na ogled pač dijakom in obiskovalcem glasbene šole. Kje pa je vrhunec začetka v arheologiji, vse kar se naše mestne občine tiče, torej mestne občine Slovengradec, pa nam je zaupal prvi župan mestne občine Slovengradec, gospod Janez Komljanec. Takrat je bila to vrednota in seveda poskrbeli smo, da se je vsaka zadeva ohranila, izkopala, posebno še s projektom prenova mestnega jedra je pa ta stvar dokončno oživela. Takrat so vsa, cela ta skupina sodelovala s profesor akademikom Fisterjem in že z drugimi iz univerze in nekako se je takrat začelo. No, in ko smo gradili gimnazijo, je pa bil verjetno vrhunec začetka arheologije. No, tako je občina od takrat naprej držala štango arheologom in je vse, kar je bilo v zemlji skrito, jemala za neko veliko vrednoto mesta. In mislim, da je to še danes tako. No, sicer pa je dogodku prisostoval tudi aktualen župan, gospod Andrej Čas, pa mu prisluhnimo, kaj je povedal ob tej priložnosti. Ja, verjetno je res tako. Smo lahko ponosni, da prvič deluje v mestu tako pomembna inštitucija, kot je Koroški pokrajinski muzej, da so tu sposobljeni strokovni delavci, arheologi, ki vedno znajo kaj zbrskati zemlje in iz tega znajo vedno narediti dobre zgodbe. Tudi današnja razstava, ki z eno pečnico kaže na to, kakšne plesi so se nekdaj plesali v visoki družbi, je tudi ideja za naslov razstave, ples, srednjeveški ples po slovengraško in to mislim, da je še popestrilo to današnjo razstavo. Ste vedeli, da obstaja prostovoljni šofer? Ne? Potem prisluhnite izjavi gospe Darinki Bukovnik. Ja, dober dan, Koroška. Sem Darinka Bukovnik, opravljam prostovoljne prevoze za vse na Koroškem, ki potrebujejo ta prevoz in prosim, da se kar prijavijo oziroma pokličejo na številko 080-10-10 in bojo dobili ta prevoz kamorkoli želijo in ga potrebujejo.
To je akcija, ki poteka ravno danes tukaj na Koroškem in zdaj sem v Slovengradcu in bi rada poklicala in pozvala vse ljudi, ki me gledajo in poslušajo, da je to akcija, ki je namenjena vsem ljudem v tretjem življenjskem obdobju. V tem obdobju, ko rabimo takrat, ko več ne zmoremo vsega sami, da in imamo svojcev in rabimo pomoč, prosim, da jo pokličete in jo izkoristite na tej številki, nič 80, 10, 10. Tudi v tem času se bo odvijal ta festival za tretjo življenjsko obdobje, ki bo v Mariboru, jutri, po jutršnjem in v nedeljo. In tam vas vabim vse iz Koroške in iz cele Slovenije, da pridete in pogledate, kaj smo vam pripravili v tem obdobju. Vsi, ki ste v tem obdobju in ki bote, vsak čas. To se mi zdi zelo pomembno, da se zavemo že prej, ko prihajamo v to obdobje, ker ga bomo vsi doživeli. In moramo se na njega tudi pripraviti. In mislim, da je to pravi čas, da je zdaj ravno v tem spomladanskem času, ko se vse prebuja in vse živi, da bi zaživeli tudi mi. To je namen te akcije, da se bomo povezali in da bomo en drugemu pomagali. To sem zdaj spoznala, ker sem sama stopila v to obdobje, da potrebujemo pomoč in skupaj bomo zmogli vse. Sama vam ob koncu voščim le še srečno, pa ponovno nasnidenje v četrtek na tanko ob 18. uri, kje druge kot na kanalu Televizije Slovengradec.